In dobrodošli v mojem novem videu, z vami sem Domen Kulman in danes bom naredil spet nov video in sicer bom naredil reakcijo na pesem od dveh ful vredi kuharjev, ki strežeta v Domžalah kebab, pa še jufko, pa še druge reči. Imenujeta se brata Jello oziroma Jello Brothers. Brothers sta si naredila YouTube kanal in danes sem se odločil, da bom reaktal tudi na njuno prvo pesem, Jello Song, in gremo si kar pogledati jo. Takle se začne. Pri restauraciji Dolce Vita se začne, ok. Ej, Fulk, kam bi lahko mi šli jaz? Trije diamanti na začetki. Pa Stefanijo, jako res. Pa cela ekipca. Okej, potem je to. Pa fajn avto imate tole, ej, da se lahko s takim res free avtom vozite. To kar jako. Okej, to se zdaj začne zgodba cela. Yo, Jello legenda! O, Stefanijo, gremo in kumat narediti. Ok, meni všeč v videospotu baso zadi, potem prostor, kjer snemate tako pač nekaj v upo posneto, nekaj prdželo, to nekaj na ulici, ki je pa nekaj na igralih, res ful vre prostor imate tole, zasnemate. Potem vidim, da ste kar veliko mladine, ste poleg vzeli, to je tudi kar lepo od vas. Pa celo vašo ekipo, to je tudi kar lepo. Gremo pogledat. Pamet levo gre srce včasih desno, sprosti se, zadihaj s polnimi pljuči, ko padeš se poberi na napaka, se uči. Če si drugačen, sploh nisi napačen, še bolj si poseben, zabave si potreben, črn ali bel, si pripravljen na duet, mi ne delamo razlik, gremo skupaj s tem. Všeč mi je osebno pač besedilo, ko nekaj pač pove o... Naprimer, da se učimo na napakah, na vseh rečeh, pač besedilo mi je res osebno všeč, ko ima nek pomen o tak že, pač, ko je glasba poleg v ozadju. Slabe volje, vidi da bo bolje, pa nekaj povedi. Poslušim pesem, ma ne bi tresem. Kjeba, jami, jami, jufka, brđelo tu žurka, non stop se džuska, sliši se muska, krdila se TikTok, še en challenge, zaplišimo na hip hop. Jello, Jello, jump to the left, Jello, Jello, jump to the right, Jello, Jello, kako že? Jemo, pa dobro te. Podari na smeh nekomu, ki ga potrebuje, pa tudi če njegovo ime je tuje, spoštuje se človeka, ki ti upanje vliva, energija pozitiva je naj... Res lepo, ej, pač, komad cel osebno, res mi je všeč, pa dober posnet, pa zelo dober govori, pač Stefanijo res dober poje vmes, pa še Jello, pa tako različno, pa še. Ne spremlja sreča, zato odvegaj ti si upaj, ničesar se ne boj, nikoli ne obupaj, karkoli si želiš, lahko se uresniči, veruj svoje sanje, naj nišče jih ne uniči. Ko si slabe volje, ok, to je nekaj zazvuku snemal, to je nekaj na igrali. To poslušim pesem, ma ne mi tresem. Kebab, kebab, jami, jami, jufka, prdželo tu žurka, non stop. Potem tudi napis jami, jami, jufka, gor na ekrani, se mi zdi tudi res dobro zedita noter, da tak se pokaže, glih takrat, ko rečeš jami, jami, jufka, to je tudi res dober, pač v komado. Pa vse, kar sem prej povedal, je super. Se džuska, sliši se muska, ker dela se TikTok, še en challenge, zaplešimo na hip hop. Jello, Jello, jump to the left, Jello, Jello, jump to the right, Jello, Jello, kako že? Gremo, pa dobar te. Kebab, kebab, jami, jami, jufka, prdželo tu žurka, non stop se džuska, sliši se muska, ker dela se TikTok, še en challenge, zaplešimo na hip hop. Jello, Jello, jump to the left, Jello, Jello, jump to the right, gremo, pa dobar del. TikTok, non stop, non stop, non stop.
legenda. Gremo, pa dober tek. Svaka vam čas, bravo, ej, pač res dober, do, pač res ful dober komad ste izdelali, res bravo. Pa da ste vam, da so vam sponzori omogočili, to je še pa najboljše. Pač, čestitke za tak komad, res dober. Pač, osebno res všeč mi je, pa super, pač narejen, pa da ste se potrudili za glasbo, noč stavljati, pa editati, pa vse to, to je tudi res super. Bravo, res, čestitke. Moram priznati, da res. Ok, to je to, konc komada, res, traje 3 minute 13. Super komad, res. Komad je že dosegel okrog 521 lajkov do zdaj, vidim pa 17 dislajkov, 77 komentarov, pa 436 naročnikov. Še malo pa bo ta na Jurija naročnikov, bravo, čestitke obema dvema. Kakor opazim, se kar komenti nabirajo, vsakih par minut se nekaj nabere. Jaz sem ima tudi komentiral top komad, bravo, Jealous, da mi celo lajkala komentar. Potem je tudi Belma Buča je tudi nekaj komentirala, pa Jan YouTube, pa še par drugih kreatorjev poleg, oziroma ljudi. Tak da, ful vreje. Upam, da boste še več komado takle naredila, ker so res super, pa že tale ta prvi, ki ste ga naredila, je res ful v hitrem času res prišel na trenda, kak bi temu povedal. Pa ogledi pa vse, res, bravo, čestitke. Če boste še več takšnih komado naredila, bo še fajn. Pa mogoče si še banner zrihtata, naprimer banner Jello Brothers, pa v zadju neki song, tak muzike, pa to, naprimer tukaj v zadju komata sivo si date noter neko, tudi neko, naprimer Jello Brothers, pa neki song, poleg v zadju, pa neki, pa bo res dobro izpadl kanal, pa bo mogoče celo med boljšimi youtuberi celo kanal. Upam, da res. Upam, da ste uživali v tem videu, ga lajkate, subscribite name in mi pišite seveda spodaj pod komentarje in nasvidenje. To je pa tudi za danes vse, seveda.